V klubu Gemina 13 v prostorih ptujskega hotela Primos so se na drugi poslovni konferenci srečali podjetniki, menedžeri in vsi ostali, ki so želeli krepiti svoje znanje na področju poslovne komunikacije. Od 9 do poldne do približno 14:30 so se zvrstila predavanja ekonomistov, psihologinje in strokovnjakov z področja menedžmenta. Osnovni cilj konference je bilo nadgrajevanje uspešnosti posameznika in podjetja. Namenjeno je v bistvu vsem. Vsi moramo se izboljšati, v teh razmerah je to precej težko in mi pač pomagamo podjetjem, posameznikom do tega, da postanejo uspešni. V svojem predavanju je tako denimo psihologinja Janja Breznik govorila o pomembni vlogi motivacije. Pravzaprav cel proces pomeni to, da pride pravi človek na pravo mesto, v pravi tim, da je sposoben stalno ohranjati svojo vitalno energijo, se pravi preprečevati stres in s tem ohranjati psihofizično kondicijo in da se med ljudmi, ki so v skupnem okolju oziroma timu, zgradijo dobri partnerski odnosi. So troje. Imate kak konkreten primer ali pa recept, kako to narediti? Najbolj hitro je to narediti s pomočjo team buildinga. To najbrž vsi poznate, ne, team building, organizirati nek dogodek z namenom, kjer zaposleni doživijo neko posebno čustveno izkušnjo, ki si jo dolgo vtisnejo v spomin. Ekonomistka Irena Dobnik pa je denimo izpostavila, da je modra energija človek sam. Zame je modra energija človek, ker verjamem, da je človek tisti, ki je najpomembnejši ekonomski faktor in je človek tisti, zaradi katerega je podjetje živeči organizem. Drugače bi bilo podjetje skupek mrtvih, premičnih in nepremičnih strojev. In človek s svojim znanjem je tisti, ki, za katerega edino velja, da bolj ga uporabljamo, več ga je. V primerjavi z vsemi ostalimi resursi, to pomeni, da tukaj ni meja in pravzaprav koliko potencijala še imamo v tem. In o tem bomo danes govorili, to je pravzaprav energija, ki nima limita. Podobno, da je modra energija tudi neizkoriščen potencijal nas samih, je poudaril še prokurist podjetja PC On, Peter Ilgo. Človeška energija je pa prav poseben del tega spleta in v tej energiji bomo danes govorili. Čeprav razumem, naša istočnica, ne, so pa vse one druge energije, ki nas sicer grejejo. Katero vrsto ali podvrsto energije pa bi vi danes želeli prav posebej izpostaviti? Podvrsto. Mogoče bi se ustavil na našem potencialu, ki ga vsi nosimo, vsak zase v sebi in ki ni do konca odkrit. Da so prišli pa nova znanja, obnavljanje že obstoječih in odkrivanje svojih potencialov pa so potrdili tudi obiskovalci. Čisto slučajno sem prišel na konferenco, ampak prvi del konference mi je pravzaprav zelo blizu in mi je zanimivo slišati tudi z druge perspektive. Bolj bom rekel z neke podjetniške perspektive. Prva tri dejanja, ki se bodo zgodila. Zato. Kaj konkretno vas zanima? Imate kakšna konkretna vprašanja pripravljena ali pa konkretne teme izbrane? Ne, pustil se bom presenetiti, mogoče kaj novega slišim in vedno je fajn, kaj se novega naučiti. Predvsem pa se mi zdi, da vedno je treba obnavljati znanje, kakršnokoli. Ja, malo sem se odrežil samo zaradi tega, ker vsi pričakujejo, da mi starejši pač ne rabimo nobenega dodatnega izobraževanja in sem rekel, da si malo razširil svoje obzorje, pa se neke teme me zanimajo in zato pač se bom udeležil tega. Katere so tiste teme, ki vas najbolj zanimajo? Ta management in pa komuniciranje, ker moram priznati, da sem zdaj pač malo drugačni pristopi, ko so bili v mojih boljših časih. Iz tega naslova sem, me te stvari najbolj zanimajo, zato ker mislim, da sem v času šolanja nisem toliko odnesel tega, medtem ko zdaj pa vidim, da mi malo manjka in bi rad malo to razširil. Naslednjo, torej tretjo poslovno konferenco pa v podjetju OVAN načrtujejo za mesec junij.